ki lahko tistim, ki delajo podcaste, služi pri tem, da poenostavi postopek njihove izdelave. Vsak, ki dela podcaste, ve, da ima neka produkcija podcasta več faz. Najprej moraš seveda načrtovati oddajo, to ponavadi delaš z računalnikom ali pa s svinčnikom in papirjem in iščeš goste in si delaš scenarij in tako naprej. Potem druga faza podcasta je seveda snemanje, kjer je pomemben, kako si urediš prostor, da ni preveč zvočnih motilcev in pa tudi kakšno opremo imaš za snemanje samo. Potem v tretji fazi je obdelava in tukaj je pač potrebno kar nekaj znanja. Mislim, niti ne toliko zelo, hiter je dovolj dobro, veliko hitreje kot pri videu, no. Ampak vseeno nekaj, ne, iz zvoka in tega. No, in v četrti fazi potem distribucija in promocija, ne. In v tej tretji fazi, pri tej obdelavi, se mi zdi, da bi lahko, oziroma ti to orodje, Auphonic, pride zelo, zelo, zelo prav. Zelo ti skrajša ta delček, ki je vsaj pri meni, no. Recimo meni načrtovanje podcasta vzame nekje uro, dve, tri, odvisno koliko gostov naprej poznam, koliko se moram še o njem informirati. Potem samo snemanje mi vzame 2 uri, medtem ko obdelava mi pa vzame ene 6-7 ur, recimo, no. In promocija se pa itak dela sproti še z marsičim drugim, a ne, ko si na socialnih omrežjih ali pa kakšen blog napišeš ali pa karkoli. In to obdelavo mi, ne zdaj za pol, ne, ampak kar za, recimo, tretjino pa gotovo, no, mi jo skrajša ta Auphonic. Ja, v bistvu se večina obdelave naredi v nekem programu za zvok, a ne. Torej, to so, recimo Audacity je en tak, ne, to je program za editiranje zvoka, kjer ti porežeš kakšne pa kakšne tišine, pa kakšne velike šume izrežeš in tako naprej. In ko imaš ta fajl narejen, ko si zvočno približno zadovoljen z vidika vsebine, nisi pa mogoče še čisto tehnično zadovoljen, ne. Se pravi, daj mogoče kakšen šum, ali pa glavna stvar, ki je, da je en mikrofon ful glasen, drug je pa veliko bolj tih, recimo, ne. To se zelo, zelo rado zgodi. Takrat potem ta fajl, ko imaš vsebinsko nekako urejenega, sam spustiš skozi Auphonic, ne. Spustiš ga skozi in ti označaš, katere filtre bi rad imel, in ti ga on potem v nekaj minutah v celoti sam obdela. In recimo možni filtri so pač od tega odstranjevanja šuma do glasnosti in še mnogi drugi, jaz te dva najbolj uporabljam, druge pa tudi avtomatsko kar pustim, ker moram reči, da vseh teh izrazov po enem letu ustvarjanja podcasta še niti ne poznam, ampak jih on potem zelo dobro poskrbi. Se mi zdi, da ravno s tem, no, da se lahko bolj posvečaš vsebini in da ti da pogum, da ni potrebno spet toliko veliko, ne, da je tam neki robot strokovnjak zate, ki ti bo pri tvoji pobudi pomagal, čeprav je to digitalni prijatelj, prijateljstvo je vseeno dragocena stvar. Predvsem to, da je plačljivo orodje od 2 ur naprej na mesec, torej 2 uri na mesec imaš zastonj, naprej pa plačljivo, vendar tudi tista cena, če se greš vsaj približno resno, ne vem, nekaj evrov na uro, manj kot 10 zagotovo, ne vem niti točno zdajle, ker še nikoli ni bilo treba, je v bistvu, da tega ne presežeš. Se pravi, če bi recimo delal eno epizodo na 14 dni, manj kot 1 urico dolgo, kar je pri meni najpogosteje možno, no, drugače se še ni zgodilo, mislim, pogosteje od tega še nisem produciral epizod, ne, je treba paziti, da ne prebijaš, če nočeš parih evrov dodatno plačevati. S tem, da moram pa reči, da sem pa enkrat že tudi drugi account odprl, pa skozi drugega
spustil noter. Je pa tudi to, ne, če se učiš, pa če kaj eksperimentiraš, pa hitro te 2 uri pokuraš. Tudi če daš, ne vem, 20-minutni fajl skozi spustiš, pa ga to 6-krat, pa pol tiste 2 uri pokuraš. Tako da, ampak saj nekaj v učenje je tudi treba vložiti. Mogoče to, da obstajajo tudi druga taka orodja, ki podobne stvari delajo, ampak je večina s tem najbolj zadovoljna. Potem pa še to, da veliko več pomena je treba dati res vsebini. Se pravi, da poslušaš, da si pozoren na besede, ne, in da tiste dele podcasta, ki bi postali mogoče gostu dolgočasni, poslušalcu, mogoče sam izrežeš tega, pa Avfonik zate ne bo naredil. Tako da to, da v resnici ta delo, ki ga Avfonik opravi, v resnici ni bistveno. Je zelo pomembno, ni pa bistveno. Še zmeraj si tam ti, ki če imaš 45 minut dolg podcast, pa če ga je vmes 7 minut dolgočasnega, ali pa ocenjuješ, da bi za poslušalce to bilo, raj izrež, pa imej 38 minutnega.